Na domačiji Ukmar v majhni kraški vasici Šepulje imajo majhen vinograd. Trtarje foške so posajene na tradicionalen način na latnik. Trtarje foška da odlično grozdje za vino teran. Vinograd je na tem mestu že zelo dolgo in očitno se velika večina trt tu dobro počuti. Obiskali smo jih, ker so med njimi posamezne trte stare več kot 70 let. Za vinsko trto je to starost, ki več kot dvakrat presega poprečno življenjsko dobo. Ta stara trta je tudi še zelo vitalna, saj dobro odganja in ima veliko cvetov. Poleg življenjske sile pa te trte izžarevajo trpežnost. Koliko mrzlih in z burjo še dodatno oteženih zim so morale preživeti. Zveriženo steblo je kot spomenik borcu, ki se noče predati. Še vedno v sebi nosijo voljo po življenju in na koncu vsake vegetacije daje odlično črno grozdje za vino teran. In ko grozdje dozori na starih trtah, ta za kratek čas najde svoje domovanje v še starejši vinski kleti. Pisni veri govori, da je ta klet stala na tem mestu že pred 450 leti. Radi imamo tradicijo in jo tudi ohranjamo.